spoštovane veterane in veterani policijskega veteranskega društva Sever Ljubljana, dragi gostje, gospe in gospodje. Pisalo se je leto 1994, ko so se razmere po vojni za Slovenijo v letu 1991 počasi umirjale, čeravno so se v bližnji soseščini še vedno dogajale grozote, nerazumljive za Evropo koncem 20. stoletja. Bil je to čas, ko je bilo smiselno in potrebno ozreti se v bližnjo preteklost in prihodnost. Tudi takratnim pripadnikom organov za notranje zadeve, ki so bili ves čas osamosvojitvenih procesov, že tam od leta 1987-1988, najbolj vzpostavljena varnostno obrambna struktura v takratni republiki. Bilo je to leto, ko je bila postavljena struktura delovanja in tkan način povezovanja teh pripadnikov v stanovsko veteransko organizacijo, kasneje poimenovano Modra linija. Bilo je to pred 30 leti. Poseben pozdrav za to namenjam vam, spoštovane članice in člani policijskega veteranskega društva Sever Ljubljana, ki danes praznujete in smo vaši gostje. Med nami pozdravljam državno sekretarko na Ministrstvu za notranje zadeve, gospod Helgo Dobrin, namestnika generalnega direktorja policije, gospoda Igorja Ciperleta, ter druge visoke predstavnike generalne policijske uprave in policije. Predsednika Zveze policijskih veteranskih društev Sever, dr. Tomaža Časa in predsednike policijskih veteranskih društev Sever. Direktorja policijske uprave Ljubljana, gospoda Tomislava Mejca, z najožjimi sodelavci in prisotne načelnike policijskih postaj tega okolja. Župana občine Kočevje, dr. Vladimirja Prebiliča, podžupanjo občine Loški potok, gospod Barbaro Levstik-Šega in podžupana mestne občine Ljubljana, gospoda Dejana Crnjaka ter druge prisotne predstavnike občine. Pozdravljam številne predsednike oziroma predstavnike drugih veteranskih in domoljubnih organizacij. Pozdravljeni tudi člani policijskega orkestra, ki so med nami danes v popolni zasedbi in njihovo vodstvo. Članice in člani policijskega veteranskega društva Sever Ljubljana, ki praznujete 30 let svojega delovanja, ste bili in ste v službi ljudi in za ljudi. Z vso občutovanjem lahko ugotovimo, da se niste ustavili, da ste še vedno dejaven in odgovoren del družbe, ki ima pogum in moč, izkušnje in modrost, odločnost in daljnovidnost. Vaša dejavnost v teh 30 bogatih letih to jasno dokazuje. Društvo vodi predsednik magister Darko Repenšek, zato vam, gospod Repenšek, namenjam še poseben pozdrav in vas vljudno vabim v slavnostni besedi. Številnimi lokalnimi veteranskimi in domoljubnimi organizacijami.
organizacijami, s katerimi sodelujemo z roko v roki in veliko mero medsebojnega spoštovanja. Policijski veterani smo tisti, ki smo kot pripadniki organov za notranje zadeve decembra 1989 z akcijo Sever, po kateri tudi nosimo ime, preprečili politično manifestacijo jugoslovanskih centralističnih sil v Ljubljani in ustvarjanje izrednih razmer ter zaščitili demokratične procese v Sloveniji, ki so na to omogočili demokratične volitve in nastanek samostojne, neodvisne države Slovenije. Smo tisti, ki smo se leta 1991, torej pred skoraj 33 leti, kot oborožena policijsko-vojaška sila, skupaj s takratnimi pripadniki teritorijalne obrambe, uprli nameram jugoslovanske armade, da zasedbo meja mejnih prehodov prepreči plebiscitarno odločitev Slovenk in Slovencev po samostojni državni tvorbi in smo v desetdnevni vojni z orožjem v roki ohranili in obranili njen nastanek in njen razvoj. Smo prostovoljno, samostojno, neprofitno in nepolitično združenje. V njem smo lahko člani predvsem pripadniki aktivnega in rezervnega sestava organov za notranje zadeve v osamosvojitvenih procesih ter posamezniki, ki so nam v teh dogodkih pomagali. Pa tudi svojci naših pomembnih kolegov, ki so v tej vojni za to državo tudi dali svoje življenje. Kar šest njih je izgubilo življenje v tej vojni. Na našem območju, na Aškerčevi pri filozofski fakulteti, je po streli iz avtomatskega orožja padel tudi naš kolega miličnik Stanko Strašek. Slavo. Zagotovo je Slavnostna akademija o okrogljem jubileju delovanja primerno mesto, kjer naj se osvetli spomin na preteklo obdobje. Zato mi dovolite nekaj besed tudi o tem. Dogajanje v družbi med nami je že v letih 1992 in 1993 narekovalo potrebo po organiziranju cehovsko organizacijo. Konkretni koraki so bili storjeni 23. februarja 1994, ko so se Stanislav Ploh, Konrad Krašek in Stane Veskovšek kot predstavniki inicijativnega odbora v Ljubljani, tukaj v Tacu, udeležili sestanka vseh inicijativnih odborov, takrat je upravo za notranje zadeve in ministrstva za notranje zadeve. Dan zatem, 24. februarja 1994, se je inicijativni odbor sestal na upravi za notranje zadeve Ljubljana, kjer so sklenili, da se na vsaki policijski postaji na območju uprave za notranje zadeve Ljubljana izvede ustanovitveni sestanek. Na njih so bili izbrani koordinatorji in izvoljeni delegati za ustanovni zbor regijskega odbora Združenja Sever Ljubljana z okolico. Ta se je sestal čez tri tedne 17. marca pred 30. leti. Regijski odbor predstavlja prvo organizirano strukturo današnjega društva. Ven je sprvo vstopilo 376 članov, predvsem aktivni ter upokojeni in rezervni policisti. Za prvega predsednika je bil izvoljen sodelavec, inšpektor na inšpektoratu milice uprave za notranje zadeve Ljubljana, Stanislav Plohen, za podpredsednika pa Sašo Šraj, ki je tudi tukaj med nami. Odbor je postal sestavni član Združenja Sever, ki je bilo kot celotno enovito društvo za celotno državo ustanovljeno istega meseca, to je 26. marca 1994 v Novem mestu. Združenje je ustanovilo in se vam povezalo 12 regionalnih odborov, tudi naš osrednje Slovenci. Ko se je to celovito društvo Sever maja 1998 reorganiziralo v Svezo policijskih veteranskih društv Sever, so se reorganizirali tudi odbori in preoblikovali v društvo. Ljubljanski se je preoblikoval v policijsko veteransko društvo Sever Ljubljana z okolico. Po nadaljevanju se je društvo priključil prej omenjeni regionalni odbor ministrstva za notranje zadeve v začetku leta
2007, pa se je iz tega društva izvolil odbor za Zasavje in se za samostojno delovanje na območju takratne uprave za notranje zadeve Trbovlje reorganiziral v samostojno policijsko veteransko društvo Sever Zasavje. Van je iz Ljubljanskega pristopilo okrog 150 članov. Vodenje društva, ki ni bilo v najboljši kondiciji, to je treba priznati, je leta 2003 prevzel Emerik Peterka, ki je na to društvo vodil celih 20 let, Ljubljanskega marca. Najprej je bilo treba rešiti upravni spor z Zvezo Sever in takratnim policijskim veteranskim društvom Sever Celje, glede imena, znaka in matične številke društva. Ta cokla delovanja društva je bila rešena marca 2004 in društveno delo je ponovno zaživelo. Povečalo se je tudi število članov iz 629 kar na 1147. Danes nas je v društvu združili 1069 in smo najštevilčnejše društvo v zvezi ali družbeno Sever. Dožnost nas vse, vsake članice in vsakega člana, prosto bolj vključenega v naše društvo je, da skladno s svojimi možnostmi, svojimi zmožnostmi in svojimi sposobnostmi prispevamo k uresničevanju načrtov, načel in vsega tega, kar smo si zadali kot naloge v statutu in si vsako leto posebej določimo v našem letnem delovnem načrtu. Prepričani smo, da številnimi aktivnostmi, tako med nami, predvsem pa pred širšo javnostjo, dokazujemo smislu našega obstoja in upravičenost našega delovanja. Naša prizadevanja so usmirjena k ohranjanju zgodovinskega spomina in vrednot, pomembnih za nastanek samostojne Republike Slovenije in ohranjanje zgodovinske resnice o vlogi milice in pripadnikov organov za notranje zadeve pred, med in po sami osamosvojitveni vojni. Zato si na osnovnih in srednjih šolah redno prizadevamo postavljati razstave, ki pričajo o vojnice samostojno Slovenijo 1991. Organiziramo predavanja in okrogle mize, ne le o takratnem času, temveč tudi o aktualnih družbenih dogajanj. Ne nazadnje, tudi predsednica države, dr. Nataša Pirc-Musar, velikokrat opozarja, da državljanke in državljani, predvsem pa mladi, absolutno premalo vedo o takratnih dogodkih in zato potrebujejo naša pričevanja. V letih delovanja smo na našem območju postavili in svečano odkrili 26 spominskih obeležij in plošč, ki spominjajo in opominjajo na pomembne osamosvojitvene dogodke na našem območju. Pred nedavnim Nasihovem, kamor se je 28. junija 1991 po raketiranju Jugoslovanske armade iz Zrniške kasarne na rezervno vojno lokacijo iz Jasnice umaknil center za usposabljanje vojnih in posebnih enot milice. Naša prizadevanja so tradicionalno usmerjena v vzpostavljanje, ohranjanje in spodbujanje prijateljskih vezi tako med člani sorodnimi veteranskimi in obljubnimi organizacijami, ki delujejo na našem območju in tudi širše. Pa tudi z aktivnimi policistkami in policisti na vseh policijskih postajah, ki delujejo kot okrilje policijske uprave. Letno udeležimo kar okrog 180 dogodkov. Družabna in športna dejavnost na skrbi je stalnica našega dela, predvsem za utrjevanje naše pripadnosti in ustvarjanje pozitivne podobe društva v javnosti. Skrb za uveljavljanje interesov naših članov nam je poslanstvo. Prijateljska pomoč v vojni za samostojno Slovenijo padnim policistom ali pa ranjenim policistom pa naj bo naša obveza. Tudi humanitarna pomoč, dejavnost in socijala nam ni tuje. Še posebej po državo, tudi naše članice in člani, tako kot lahko leto, ki zananejo glave, kot smo jih doživeli. Spoštovane in spoštovane, kljub temu, da nam v teh 30 letih nekatere vladne opcije niso bile vedno naklonjene, svojih misli in besede danes,
ko praznujemo, namenoma nisem usmeril na nemalodaj spozak političen paket. Policijski vojni veteran, Združenje policijske veteranske društvo Sever, poskušamo biti v našem javnem prostoru zveden primer kulture sodelovanja, nepristranosti in dialoga. Samo ne politična organizacija, ker pa ne pomeni, da nimamo vlastnih stališč, pogledov in ne. In se tudi jasno izrazimo in odzovemo, ko gre za zaznane odklone, tako vlad ali politik, strank ali posameznikov, od naših ustanovitvenih načel in našega delovanja, prepričanja ter zgodovinskih dejstev. Teh 30 let našega delovanja bi torej lahko nekako zaokrožili v tri obdobje. Prvo konstitutivno, drugo konsolidacijsko in tretje obdobje dobrega delovanja, nagrajevanja našega dela in naših prizadevanj. Zavedamo se, da sta ohranjanje in utrjevanje zgodovinskega spomina tistega obdobja v naših rokah. Zato si bomo v to smer še naprej prizadevali. Še toliko bolj učinkovito z vašo pomočjo. Tudi za to pomoč že naprej iskreno in pa hvala. Danes pa upravičeno praznujemo, pa tudi zasluženo praznujemo. Skupaj za včeraj, torej za nazaj, za danes, za jutri. Ko bom uporabil besede, znamen besede jutri je nov dan. In kot rečemo, Bog ne da, da bi se 27. junij 1991 neke vrste vez med bližnjo preteklostjo in sedanjostjo. Zato je prav, da nas nagovori direktor policijske uprave Ljubljana, gospod Tomislav Omejec. Izvolite. Spoštovani gostitelj, predsednik policijskega veteranskega društva Sever Ljubljana, gospod magister Darko Repinšek. Predsednik Zveze policijskih veteranskih društev Sever dr. Tomaš Čas, državna sekretarka Petra Dobrin in predstavniki vodstva policije na mesti generalnega direktorja Igor Ciprne. Župan občine Kočevja dr. Vladimir Prebelič, predstavniki lokalnih skupnosti, veterani vojne za Slovenije, člani veteranskih združenj policijske in policijskih dame in gospodje Rajčkovske. Decembra leta 1989, približno 6 mesecev po zaključku šolanja na kadetski šoli za miličnike, sem kot mlad miličnik izvajal opazovalno službo na opazovalnem okolišu Bratoševe Miškove ploščade. Ko je kolega Torka z mikrofonom v roki na takratnem trgu revolucije seznanjal peščico udeležencev shoda, da mitinga resnice ni in ga ne bo. Zato mi dovolite, spoštovani in cenjeni predstavniki akcije Sever, manevrske strukture osamosvojitvene vojne, da vas pozdravim tudi kot mentorje, vodje Republike Slovenije, mladi miličniki in pripadniki teritorijalne obrambe pravilno odločili, spravi pogum, da izborimo osamosvojitev. Čeprav nam je nasproti stala močna jugoslovanska ljudska armada, ne najbolj naklonjene politične razmere v svetu in regiji, ter precej negotov razplet te odločitve. Dogodki v 90. in 91. so se še bolj zapletali in sledil je vojaški spopad, ki je bil relativno kratek, kljub temu, ker zahteval smrtne žrtve civilistov, novinarjev, pripadnikov milice in teritorijalne obrambe.
ne nazadnje pa tudi vojakov, nabornikov in jugoslovanskih rezerv. Poleg vojaških aktivnosti slovenskih oboroženih sil je potekala močna slovenska politična in diplomatska ofenziva. Svetovna javnost je lahko slišala in videla, da so se poleg pripadnikov milice in teritorijalne obrambe z vsem svojim bitom borili tudi državljani in državljanke Republike Slovenije, da si želimo samostojnosti. Gotovo se da karierno pot v policiji začeti tudi drugače. Vendar je ta izkušnja zaznamovala takratne generacije miličnikov, saj smo poleg nacionalnega zanosa in ponosa na najbolj neposreden način spoznali, kaj pomeni služiti ljudem. Srčnost, tovarištvo, enotnost, pogum, požrtvovalnost in še bi lahko našteval vrednote, ki so nas takrat povezovale v eno veliko skupnost. In zdelo se je, da bo to močno zaznamovalo prihodnost po novi samostojni Sloveniji. Danes so dovoljene sanje, jutri je nov dan, je takratni predsednik gospod Milan Kučan preroško dejal o razglasitvi samostojnosti. Danes, po dobrih 30 letih, se zdi, da je spomin na osamosvojitveno vojno, vrednote, enotnost in nacionalni zanos tistega časa zbledel. Policijska veteranska društva, združena v zvezo, že 30 let skrbite, da se spomin in opomin na tiste čase ohranja. Ponosen sem, da nam je v čas 30. obletnice delovanja združenja ravno v tem obdobju uspelo postaviti razstavo osamosvojitvene vojne 1991 v prostorih policijske postaje Moste. Mlade policijske in policisti si bodo ob spremstvu izkušenejših kolegov lahko ogledali razstavo in spoznali, da sodobna slovenska policija temelji na vrednotah osamosvojitvene vojne, spoznavajo vlogo takratne milice in se spominjajo naših padlih kolegov. Zveza in društva Sever praznujete 30. obletnico delovanja in na tem čestitljivem jubileju vam vsem skupaj čestitam. Poleg tega se vam zahvaljujem, da spominjate na tisto za demokratični razvoj mlade slovenske države pomembno obdobje, da krepite spomin na padle kolege, da skrbite, da se zgodovina ne pretvarja in da nas vse skupaj opominjate, da manipuliranje s strahom in nestrpnostjo lahko pripelje do konfliktov neslutenih, da ne rečem, vojaških razsežnosti. Tudi zato bomo krepili sodelovanje policije in policijske uprave ne samo z institucionalnim delom Združenja in društva Sever Ljubljana, temveč tudi s krajevnimi odbori, posameznimi člani, če želite vsem vseh 1966, kakor jih je, znosilci zgodovinskega spomina in zaupanja prednimi občani. Hvala še enkrat vsem članom Združenja Sever, obema predsednikom tako Zveze kot Društva Sever Ljubljana in vam želim vse dobro tudi v bodoče. Kot je dejal predsednik, ustrajite še naprej pri svojem plemenitem poslanstvu. Vsem prejemnicam in prejemnikom priznanj pa iskrene čestitke. Hvala lepa. Hvala, spoštovani direktor. Posebej za današnjo slovesno akademijo sta združila moč in lepoto umetniškega glasbenega izražanja, policijski orkester pod vodstvom dirigenta Nejca Večena in vrhunska mlada sopranistka Mojca Bitenc-Križaj. Sopranistka je z diplomo summa cum laude končala študij petja na Akademiji za glasbo v Ljubljani ter podiplomski študij petja na Glasbeni akademiji v Zagrebu. Hkrati je na Medicinski fakulteti Univerze v Ljubljani končala tudi študij medicine. V petju se je dodatno izpopolnjevala na številnih seminarjih doma in v tujini. Kot solistka je sodelovala skoraj vsemi slovenskimi orkestri in zbori, v tujini pa z dunajskimi simfoniki, simfoničnim orkestrom Glasbene akademije v Zagrebu, orkestrom Mađarske državne opere v Budimpešti, orkestrom Krakovske opere ter drugimi. Prejela je študentsko Prešernovo nagrado Akademije za glasbo v Ljubljani,
ter nekaj najvišjih nagrad na mednarodnih pevskih tekmovanjih v Osijeku in na Reki na Hrvaškem, v Novi Šoncu na Poljskem, v Salzburgu in Deutschlandsbergu v Avstriji še kje. Gospa Bitenc, veseli smo, da ste nas izbrali. Mojca Bitenc Križaj in policijski orkester se na bosta v nadaljevanju predstavila z dvema skladoma. Slišali bomo najprej skladbo Franca Learja z naslovom Romanca de la Villa in nato še skladbo Giacomo Puccinija z naslovom Quanto me vuoi. Thank you.
letnica je primeren trenutek, da se še posebej spomnimo tistih najbolj prizadevnih članov, ki so svojim osebnim angažiranjem v daljšem obdobju ključno prispevali k delovanju društva. Še posebej je to pomembno, ko gre za civilno družbeno okolja, kjer je prostovoljstvo ključno gonilo uresničevanja zastavljenih ciljev in izvajanja zadanih nalog. Predsednik Policijskega veteranskega društva Sever Ljubljana, magister Darko Repenšek, se bo za izjemen prispevek k delovanju društva Sever Ljubljana v minulem daljšem časovnem obdobju s posebnimi priložnostnimi skulpturami zahvalil članom, ki jih je izbrala posebna tričlanska komisija, ki jo je imenoval izvršni odbor društva. Posebne zahvale bodo podeljene 15 izjemnim posameznikom in sicer po abecednem vrstnem redu. Dobitnike prosimo, da po prihodu na oder na njem ostanejo za skupno fotografijo. Posebne zahvale ob 30-letnici delovanja Policijskega veteranskega društva Sever Ljubljana prejmejo Anton Balat za celotno obdobje od leta 1994 predsednik odbora Gasilske brigade Ljubljana. Odbora Kamnik Komenda od leta 2015. Magistrica Biserka Debeljak, članica, ki je kot kustosinja ves čas delovanja društva dela nad ohranjanjem kulturne dediščine in je na vseh smučarskih tekovanjih doslej nastopila za ekipo društva. Vrhnika Logatec od leta 2007 do leta 2023. Bože Juvan, predsednik odbora Litija od leta 1994 do 2016. Odbora Dovžalje od leta 1994 do lanskega leta. Boris Lauker, neumorni sekretar društva od leta 2004. Odbora Kamnik od leta 1994 do 2005. Karis Novak, predsednik odbora Kočevje Ribnica od leta 1994 do 2015. Za to bo priznanje podeljeno v drugi priložnosti. Priznanje prejme Emerik Peterka, predsednik od leta 2003 do lanskega leta. Anton Pozner, generalni sekretar Zveze policijskih veteranskih društev Sever. Predsednik odbora Kamnik Komenda od leta 2005 do 2015, ki ga danes žal ni na tej slovesnosti, zato bo priznanje podeljeno v drugi priložnosti. Za podeliti imamo še tri priznanja. Prejmejo jih Andrej Škrajnar, predsednik odbora Grosuplje od leta 2010. Ivan Škulj, podpredsednik društva od leta 2006. Saško Šraj, prvi podpredsednik regijskega odbora Ljubljana in blagajnih društva od leta 2006.
zdaj pokomandiram. Mečkan se dejte združiti, lepo prosim, jaz se upravičujem publika, ampak en zgodovinski posnetek mora iz tega rata, se strinjam. Dejte se bolj sem postaviti, desno. Pejte bolj sem tako, pa postavite se eden za drugega, pa glave naj vam se
katero skladbo. In tako smo ravno zaslišali folklorno suito v izvedbi vedno odličnega policijskega orkestra. Statut policijskega veteranskega društva Sever Ljubljana določa, da lahko izvršni odbor za izjemne zasluge pri delovanju društva podeli naziv častnega člana društva. Gre za najvišje priznanje, ki ga lahko društvo podeli članu društva ali državljanu Republike Slovenije ali drugemu posamezniku, ki ni član društva in ima posebne zasluge v času demokratičnih procesov, v času neposrednih priprav, v času vojne v Republike Sloveniji ali ima zasluge za delovanje društva. Ta naziv se lahko podeli članu društva, ki je s svojim dolgoletnim delom, znanjem ali osebnim prizadevanjem bistveno prispeval k razvoju in uresničevanju ciljev društva. Danes, na tej svečani akademiji v 30-letnici policijskega veteranskega društva Sever Ljubljana, bo ta častni društveni naziv podeljen prvič. Posebno silhueto bo prvemu častnemu članu policijskega veteranskega društva Sever Ljubljana podelil predsednik društva magister Repenšek.
Policijske vojne veteranke in vojne veterani ste posamezniki. Ste ljudje, vsak svojo zgodbo, svojo radostjo in bolečino. Za svoj znak ste si pred 30 leti izbrali najlepši simbol, ki se blišči v vašem grbu. Zvezdo Severnico. Zvezdo, ki je v jasnih nočeh zanesljiva na svojem mestju, ki tisočletja kaže smer in pot, ter svojo nepremakljivostjo določa strani neba. Na njo se lahko vedno zanesemo, prav tako kot na vas. Saj svojo skozi delo izbrušeno etično normo, svojo trdno moralo, kažete pravo pot družbi, ki v viharnih časih nujno potrebuje orientacijo, da se ne izgubi v labirintu kompromisov, bojev političnih egov in preklehnosti pohlepa. Severnica vas spominja tudi na legendarno zgodovini slovenske osamosvojitve neizbrisljivo akcijo, kjer ste prvi dokazali, da ste v službi ljudstva. S pogumom, strokovnostjo in odločnostjo ste ljudje vlili samozavest za vse nadaljne korake na poti do suverene in neodvisne Republike Slovenije, da vaše izjemne vloge v vojni za neodvisnost sploh ne omenja. Živo in odločno združeni ste. Vest in kompas sodobne družbe. Neprekosljiv zgled za današnje kolege, za kladnice, znanja in izkušenj. Iskrene čestitke in še na mnoga leta policijsko veteransko društvo Zeva Ljubljana in prav vsakemu posebej izmed vas iskrene čestitke. Kaj bi vam lahko drugega želeli, saj ste trdno in pogumno, neustavljivo in vztrajno na svoji poti. Srečno. Thank you.
slišali, smo zaključili slavnostno akademijo ob 30-letnici Policijskega veteranskega društva Sever Ljubljana. Sedaj pa vsi prijazno vabljeni na nadaljevanje tega slavnostnega večera na pogostitev prostore edilice tukaj v Policijski akademiji. Lep večer.